Odlično. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Ponovno je torek in danes imam ponovno enega zelo posebnega gosta na temo, ki po mojem vsakega vsaj malo zanima in tema, s katero se tudi dejansko skoraj dnevno srečujemo in ne moremo brez nje. Tako da živijo, Matjaž. Živijo, žiga, zdravo. Živijo. Ne glede na to, da se že kar nekaj časa zdaj poznava, da sem bil tudi na kar nekaj tvojih predavanj in da že nekaj vem v financah na splošno. Po drugi strani, kadarkoli se družim s tabo, vedno izvem kakšno novo stvar, tako da mislim, da danes ne bo nič drugače kot običajno. Ja, Matjaž. Kaj bi povedal, kaj je v današnji temi, pač kako postati uspešen investitor, ne vem, čim bi začel? Super, Žiga, hvala za lepe pohvale in da se pridružim, bi rekel, tvoji super iztočnici. Tudi jaz, ko se ukvarjam s kako temo, ki me zanima, ugotavljam, ko poslušam strokovnjake, ki se s tem vsakodnevno ukvarjajo, se vedno naučim kaj novega. Tako da, kot veš, vsi smo vsak v svojem poslu ali pa vsak v svojih stvareh, ki kamor usmerjamo fokus, in logično je, da ko se nečesa učimo, pa samo na vsake toliko časa temu posvetimo pozornost, vedno pride kaj novega. So pa finance, Žiga, tako široka stvar, tako široko področje, da mislim, da še kar nekaj liveov ne bova izčrpala vse tematike, pa da ne bo pomote, tudi jaz se vedno znova, ko se pripravljam na tole, kar delava, enkrat na mesec naučim. Ne? Si pa omenil naslov, pa če greva mogoče kar, bi rekel, z uvodnim delom tematike, zakaj sploh investirati. Mogoče najprej lep pozdrav tudi z moje strani vsem, ki ste si vzeli tale večer čas. Zdaj se mi zdi, da prihajajo dnevi ali pa že večeri, če pogledaš ven, ko si lažje vzamemo čas takole zvečer za kako novo tematiko, kot pa mogoče poleti, ko je še zunaj svetlo. Današnji dan se mi zdi pa, da je pa prav narejen za to, da se kaj novega naučimo. In ja, Žiga, izhajala bova o tem, kako postati uspešen investitor. Verjamem, da bova v tej eni urici zagotovo povedala veliko koristnega. Jaz imam za vse, ki naj bojo spremljali, tudi dva dobra knjižna napotka, da seveda potem, kar bova danes povedala, če se bojo odločili še kaj več znanja in informacij na to temo pridobiti, da bojo lahko nadaljevali svojo pot. Drugače pa ja, investiranje. Zadnji mesec dni smo sicer v Sloveniji bolj govorili o kreditih, kot pa o investiranju. Tale odločitev Banke Slovenije, ne, je kar precej pretresla slovensko javnost, od ene skrajnosti, da zdaj nihče več ne bo mogel, bi rekel, dobiti kredita, do druge skrajnosti, da pač naš regulator Banka Slovenije ob morebitnem poslabšanju razmer na trgu vidi, da so določeni krediti res v nevzdržni rasti, in Žiga, da ne bova stopila na to vroče področje, kjer so mnenja očitno zelo deljena, bomo danes znova na inštitutu bolj povezovalni oziroma združevalni in bova rajši o tem, kot da damo fokus na to, ali bomo zdaj lahko dobili kredit ali ne, mogoče usmerimo svoj fokus v eno drugo opcijo, ki je v tem zadnjem mesecu ni omenil nihče, da pa mogoče vendarle tudi kaj privarčujemo, in prepričan sem, da ne glede na to, koliko bi banke poostrile pogoje, če imaš sam nekaj premoženja za pokazati, v tem smislu, da greš delno samo v neko kreditiranje, bo to za banko tudi zelo dobro, ne glede na to, koliko bodo poostrili pogoje. Tako da ne samo ta iztočnica, torej da smo bolj fokusirani na to, da ustvarjamo, na dolgi rok kaj privarčujemo. Vemo, da ne bo pomote, da s kreditom se da priti do stvari dosti hitreje, lažje. Je pa tu res pomembno in vsak investitor ali pa uspešen vlagatelj mora vedeti, da krediti, ki jih najemamo, so lahko dobri takrat, ko imajo nizko obrestno mero, ko obrok kredita na mesec ne presega 10% skupnega družinskega proračuna, in če so to neki hipotekarni krediti in tako naprej, je to zelo dobra poteza, če tako rečeva pod narekovaji. Če pa govoriva, Žiga, o potrošniških kreditih, kjer si posamezniki najamejo kredit za to, da lahko kupijo stvar, ki je sicer s svojim denarjem ne morejo,
In ta stvar potem izgublja na vrednosti. Ena anekdota kroži, da na dopust res ni dobro iti s potrošniškim kreditom, ker še nisi končal z odplačevanjem položnic, pa je v bistvu barva iz telesa, iz zadnjega dopusta, ki si ga vzel na kredit, že zbledela. Tako da, vendarle pa bi jaz usmeril danes bolj fokus v to, kako uspešno varčevati in pa investirati, torej ne samo krediti. Mislim, da se kar večina posameznikov, ki je zdaj z nama ali pa ki si bodo tale live oziroma oddajanje v živo ogledali kasneje, zaveda, da nas vsaj tole srednjo generacijo in pa mlajšo generacijo, pa tudi Žiga še kakšnega, ki že pred nama nekaj let hodi v službo, čaka kar precej velik izziv glede pokojnine. To danes čivkajo že vrabčki. Ni potrebno biti ekstremno finančno pismen, da ugotoviš, da bo prihodek, ko se bomo upokojili, dosti nizek, kot pa je zdaj, ko smo aktivno delovni. In to je še en razlog, zaradi katerega je zelo dobro v fazi aktivnega dela razmišljati o tem, da bi človek kaj prihranil, investiral, privarčeval. Pa ne nazadnje, zagotovo tudi razlog, da če imaš nek kupček na strani, kolikorkoli je že to denarja, nekomu bo dovolj že, ne vem, 2.000 evrov ali pa 5 mesečnih plač ali pa, ne vem, 10.000 evrov, da ne govorimo tu o nekih res glomaznih zneskih, ki ti dajo nek občutek varnosti, da če pride v življenju do nekega nenadnega dogodka, se zgodi ali izguba službe, mogoče kakšna zakonska razveza nenadna, ali pa da gremo k bolj pozitivnim stvarem, da se ti enostavno, ne vem, pokvari avto, crkne pralni stroj doma v hiši, da imaš neko rezervo, iz katere lahko kak večji izdatek pokriješ in ne rabiš takoj razmišljati o tem, kje boš to financiral. Kot zadnji, peti razlog, zakaj bi nas danes moralo zanimati investiranje oziroma varčevanje, pa lahko navedemo vsekakor ta nek ultimativni človekov razlog, ki ga zastopamo tudi na inštitutu, to je pa ta končna svoboda, kjer je pa kupček, recimo, Žiga že dosti višji in ti enostavno omogoča del pasivnih prihodkov v tvoje življenje vsak mesec. In veš, da če si bi želel privoščiti danes, ne vem, 14-dnevno potovanje, recimo, ne vem, Tajsko, ki vem, da je Žiga tebi ljuba država, destinacija, da pač nimaš težav, si lahko to privoščiš in poleg tega, da trdo delaš, si tudi vmes lahko brez težav privoščiš nek dopust in tako naprej. In to je tista svoboda, za katero je pa potrebno imeti že malenkost več na strani, ker ljudje, mislim, da nimamo težav s tem, kje bi denar zapravili. Tu smo si zelo podobni vsi, večji izziv nastane, ko je treba mogoče nekaj privarčevati, prihraniti. Zato se mi zdi, da je bilo, ker sva bila zadnjič bolj ozko specializirana na temo kriptovalut, danes mogoče nujno, da spregovoriva kaj o investiranju. Bi pa takoj, preden resnično, bi rekel, zajadrava v globino tematike, mogoče opozoril še tole, da je pri investiranju in pa prihrankih zares velik izziv v tem, da lahko večina ljudi naredi zelo veliko stvari, Žiga, prav do trenutka, ko denar prihrani, ko ga pa more seveda investirati nekam naprej, tam se pa ponavadi lahko začnejo težave, ne. Mogoče vsi poznamo zgodbe, kjer so ljudje pridno investirali, pa se žal zaradi pomanjkljivega znanja ali pa nedobrega poznavanja nekih finančnih trgov, zakonitosti in tako naprej, potem opečejo. Spet na drugi strani, da ne bo pomote, poznamo pa res lepe zgodbe, kjer nekdo rabi vložiti res malo časa v to, da osvoji, kako pametno investirati. In midva bova danes res zelo splošna glede tega. Ne bova šla konkretno v neke finančne produkte ali pa neke možnosti naložb, ampak bova govorila o tem, kar ti lahko koristi, ne glede na to, kam investiraš svoj denar, ne. Tako da ali si prisoten, ne vem, bolj tvegano v nekih kriptovalutah, v nekih skladih, v nekih delnicah, ali si mogoče bolj konzervativen, gledaš bolj obveznice, kakšno zlato in tako naprej. Skratka, ta strategija, ki jo bova danes povedala, je plod tudi predvsem najuspešnejšega investitorja Warrena Buffetta, o tem bova tudi nekaj spregovorila in velja praktično za vse stvari, za vse investicije. Tako da, kot uvodno, se pravim, Žiga, da mogoče zaključim s tem, če sva že začela s krediti, ne, res živimo v potrošniški družbi in kakorkoli se obrnemo okrog nas,
večina informacij, ki jih dobivamo ali na zavedni ali na nezavedni ravni, bolj ali manj v nas spodbuja potrošništvo, ne? Zelo malo je, bi rekel, nekih inputov ali pa vzorcev, reklam, če temu tako hočemo, ki bi spodbujali neko zdravo kmečko pamet, varčevanje, dej vedno nekaj na stran, ko nekaj zaslužiš, in tako naprej. In zato se mi zdi nujno, no, da sva danes štartala prav s to temo, ker investiranje je nujno. Vsi, ki bodo investirali na dolgi rok, če so primerno razpršeni, zagotovo lahko dosežejo lep donos, če gledamo. 115-letno zgodovino je bilo res zelo težko zgrešiti, če si varčeval dolgoročno. In ja, tudi zaradi te potrošniške družbe se mi zdi, da je nujno, da vsaj na Inštitutu za neodvisnost in še kje, seveda, govorimo bolj o tem, kako kaj prihraniti, kot pa se mogoče spotikati ob to, da si zdaj ne bomo mogli nič več sposoditi. Ja, super. Hvala, Matjaž. Bi mogoče malo, da bi še malo poglobila, recimo, kaj so pa ti razlogi. Ne? Eden je, da si lahko pač kasneje nekaj pač privoščimo, potem druga pač si že omenil, potem to tretje življenjsko obdobje, ko nimamo pač več Tako, službe. pokojnina. Kaj so še, ne vem, razlogi? Zakaj pač res investirati? Super, Žiga, to je, mislim, da kar ključno vprašanje si izpostavil. Ljudje, ki nimajo plana ali pa cilja, zakaj bi varčevali, načeloma tudi niso motivirani. In tudi sam izraz varčevanje, ne, ima veliko bolj negativni prizvok za posameznika, sploh. Če se spomnimo, par let nazaj, ko so bili v medijih vsakodnevno uporabljena besedna zveza varčevalni ukrepi, ki je s sabo seveda prinašala neko zniževanje nečesa, nekaj negativnega, jaz rajše uporabljam izraz investiranje, in kar je mogoče res ključnega pomena, da vsak ve, zakaj investira. In včasih se recimo pogovarjam s klienti, ki pravijo, ja. Jaz bi investiral zato, da bi bil bogat. Ne? To je zelo nedefiniran cilj. Ne? Koliko pa pomeni bogat, v kakem času bogat, kaj boš s tem naredil potem. Dal si res dobro iztočnico, Žiga. Vsak, ki želi danes nekaj investirati ali pa varčevati, naj investira z razlogom. In tudi, ko se bo prebila do konca tega lajva in povedala pet zlatih pravil, je ravno pravilo številka ena, da moraš imeti zelo jasne, definirane cilje in pa neko strategijo. Če jaz vem, da bi želel v tretjem življenjskem obdobju živeti vsaj približno enak standard, kot ga živim zdaj, ko za svoj obstoj ali pa za nek prihodek aktivno delam, sem torej delovno aktiven, bom seveda zelo motiviran, da tudi vsak mesec, ne samo motiviran, tudi discipliniran, da enostavno vsak mesec dajem nekaj na stran. In ne bom jemal tega dajati na stran kot negativnega, da zdaj si nekaj trgam od življenja, nekaj jemljem stran in zdaj si nekaj ne morem privoščiti, zato ker moram plačevati v pokojninski sklad, ampak mi je popolnoma jasno, da se bom odrekel trenutno toliko odstotkom, da bom lahko prav tako trenutno živel normalno življenje, ker tistih nekaj odstotkov ne bom na mesec bolj bogat ali bolj reven, vem pa, da po 30 letih nekega investiranja me bo v pokoju čakala neka glavnica, iz katere bom lahko živel približno enak standard, kot ga živim danes. In če imam recimo ta cilj, da sva pač zdaj izpostavila pokojnino, vse skozi pred očmi, če vem, kaj mi prinaša, ko bom tam, in seveda imam še potem občutke usklajene s tem, kar si želim, je načeloma zelo malo možnosti, da mi to ne bi uspelo. In pri mogoče kakšnem slabšem mesecu, slabšem dnevu, ko bom pomislil, da pa mogoče ne bi izvedel tega plana, ne bi investiral, bom odreagiral drugače. Tako da pokojnina zagotovo žiga je eden izmed, mislim, da najpomembnejših ciljev, ki jih lahko ima zdajšnja trenutna mlada, srednja generacija, pa tudi tisti, ki še imajo mogoče 10-15 let do pokoja. Potem pa zelo zanimivo, veliko strank statistično gledano v Sloveniji, torej nekih vlagateljev, vlaga tudi za varčevanje za svoje otroke. Šolanje tudi ni več tako poceni, kot je bilo včasih. Potem smo absolutno žiga pri problemu številka ena mladih slovenskih družin, nakup nepremičnine ali pa nakup, bi rekel, nepremičnine kot stanovanje ali hiše. Tudi tukaj je dobro mogoče začeti čim prej in prenesti vsaj en del
nekega avansa oziroma nekega deleža sabo, preden se seveda odločimo za kakšno pomoč strani banke. In pa seveda ultimativni cilj, ne? Zelo veliko jih povečuje, predvsem zato, da imajo najprej neko manjšo zlato rezervo, da jih večji dogodki, nenadni izdatki ne presenetijo, da lahko tudi brez težav, ne vem, se odločijo jutri in planirajo kak daljši oddih, daljši dopust, pa potem seveda do tistih, ki si želijo neke finančne svobode, finančne varnosti. In vse to so neki finančni cilji, ki jih mora imeti posameznik, kot sva rekla, vse skozi pred očmi. Takrat si motiviran, takrat si tudi discipliniran in veš, zakaj varčuješ. In še enkrat, da se vrnem nazaj, če bom jaz imel občutek, da se odpovedujem nečemu danes, zato da bom imel v prihodnosti, ima to res negativno psihološko konotacijo in bom vsekakor skušal kak mesečni obrok nekega varčevanja preskočiti. Če pa je bilo zelo jasno definirano na začetku in imam pred očmi vse prednosti, ki mi jih neko varčevanje nudi, čez toliko in toliko let, bo pa to dosti lažje izvajati. Tako da vedno pa mora biti nek cilj oziroma neka stvar, ki si jo želiš in jo želiš doseči v prihodnosti. Absolutno. In jaz mislim, da je ravno to najtežje, to strateško razmišljanje na dolgi rok, ker po naravi bolj razmišljamo iz danes na jutri. Tako da je mogoče res si dobro narediti en tak plan dolgoročni, pa tudi biti prisoten temu, ker drugače hitro gre kam denar drugam, ker ni tako nujnega. Potem 10, 20 let kasneje se pa tepemo, zakaj nismo prej nič naredili. Točno tako. In tu leži ga mogoče samo kot iztočnica. Jaz zelo rad vprašam, recimo na predavanjih, posameznike, tiste, ki do danes še niso nič investirali, ne? In je zanimivo, da zna dvigniti tudi, ne vem, roko nekdo, ki je star 35, 40, mogoče tudi 45, 50 let, ne? In jih vprašam, če bi od prve plače, ki so jo prejeli do danes, ne? Torej odvisno pač obdobje, ki je zdaj minilo mesec, je to 10, 15, 20, 25 let. Če bi odvajali 10% od te plače nekam na stran, ne, a bi jim bilo v življenju kaj težje, a bi si lahko do danes privoščili kaj manj, a bi se res mogli zaradi teh 10% odpovedati ne vem koliko užitkom, kvaliteti življenja in tako naprej. In ponavadi žiga, ne, ni skrivnost, njihov odgovor je, da ne bi težko s tem živeli. In potem vedno zberemo nekoga, ki recimo je nekih srednjih let in na zadnjem predavanju se je oglasil gospod, ki recimo prvih 20 let svojega udejstvovanja v službi ni razmišljal o tem, da bi investiral, ker so bile prioritete hiša, otroci, potem si moramo pa nekaj privoščiti, ne, ko so otroci malo zrasli. Zdaj je pa začel razmišljati, da v zadnjih 20 let svojega delovne dobe bilo pa zagotovo pametno, kam investirati. In mi smo izračunali, Žiga, da če bi samo 10% od svoje plače dajal na stran, in to ne bi investiral nikamor, ne, torej bi dajal samo pod žimnico, kar vemo je dan zaradi upada kupne moči denarja najslabša izbira, ampak ok, znesek, ki smo ga zračunali, je bil fascinanten. In posameznik sam ni mogel verjeti, koliko se da ustvariti v 20 letih. In tule mogoče res pride prav stavek. Ljudje zelo, zelo, zelo podcenjujemo, koliko lahko naredimo v kratkem roku. Ne? Smo lahko zelo efektivni tudi in pa ekstremno se precenimo na dolgi rok in mislimo, ja, vse to še imam jaz čas, ne? Hitro pa mine 5, 10, 15, 20 let, ne? Ampak sej, tu nam zdaj delodajalci pomagajo, ker nam zvišujejo starostno stopnjo za upokojitev, ne? Tako da, če nisi začel še pri 20-ih, ne, te čaka, ne vem, še 25 let delovne dobe, pa je še čas, da kaj spremenimo. Ampak ja, res je, zelo pomemben vidik si izpostavil, kar se investiranja tiče. Odlično. Kaj so pa neke tipične napake, ki jih pač znova in znova pač ponavljamo? Tako, Ja, točno. pri investiranju, ne, oziroma varčevanju, vidimo, je skupek napak resnično zanimiv, ali delamo to statistiko v Sloveniji, ali delamo to statistiko v Evropi. Ravno Evropska centralna banka je izdala tudi en zanimiv priročnik s tematiko napak, tudi Zveza potrošnikov Slovenije, recimo, dosti na to opozarja. In tudi, ko bereš knjige različnih tujih avtorjev, ameriških in ostalih, ugotoviš, Žiga, da se nekako na nekih 5 do 10 napak lovimo praktično vsi. Zakaj sem tu uporabil lovimo? Ker ne glede na to, tudi če jih poznaš, jaz sem tudi te napake dal sam v začetnih fazah čez, sam kot investitor
In seveda, najlažje se naučiš, če narediš napako. Mislim, še lažje se naučiš, če narediš večkrat. In kar hočem povedati, neverjetno je, da se te napake pojavljajo vse skozi. Res zanimivo je, bi rekel, kako lahko imajo mladi prednost pri tem, če danes slišijo o teh napakah, pa tudi tisti, ki investirajo, da jih seveda ne ponavljajo naprej. In jaz bi, Žiga, izpostavil res neke štiri ključne napake, ki lahko nekoga čakajo, ker še enkrat, zelo veliko dela je opravljenega že takrat, ko nekdo analizira svoje odhodke, uspe prihraniti nekaj denarja, mu kljub temu uspe ohraniti standard, tak, kot si ga želi, in ima recimo vsak mesec možnost dati na stran 10-20%. Tu je res opravljenega že zelo veliko dela. Ampak potem je potrebno ta denar nekam investirati, ne? In tu se začne pa, bi rekel, težava. Zato bi v prvi fazi, ne, absolutno vsem, ki so danes z nami, in ki si bodo ogledali tale video kasneje, svetoval, da se resnično najprej dobro izobrazijo oziroma informirajo. Ne rabiš veliko, za to, da se vsaj malo spoznaš na to, kam bi bilo potrebno in kakšne so možnosti za investiranje denarja. Nihče ne rabi tule postati strokovnjak na tem področju, če pa je taka želja, zakaj pa ne, ampak se resnično najprej nek del prihrankov vložiti v bodisi kakšno delavnico, kakšen online tečaj, bodisi v nakup kakšne dobre knjige, dve bova tudi danes priporočala, in se enostavno, preden da se odločiš stopiti na pot investiranja, res dobro informirati, ne. In bi rekel, ta predkorak, Žiga, potem lahko zelo zmanjša napako, ki jo večina naredi, kajti če si neustrezno informiran, prideš nekje do neke zanimive ponudbe, ne boš znal vprašati, kakšni so stroški te ponudbe, ne boš znal vprašati, kakšna tveganja obstajajo pri tej ponudbi. In če se teh dveh stvari ne zavedaš, da jih ima praktično vsaka naložba na tem svetu, bodi si, da zbiraš od bančnega depozita do, ne vem, na drugi strani najbolj tveganih naložb v kriptovalute, vse je na trgu finančnih inštrumentov ali pa na trgu, kjer lahko investiraš, povezano z nekimi stroški in tveganji. In posameznik mora biti v začetni fazi resnično vsaj toliko informiran, da zna vprašati, koliko bo to mene stalo enkratno na začetku in koliko me bo to stalo, ne vem, na letni ravni in tako naprej. Ker neinformiranje o višini stroškov, ki jo pač potem plačujemo, lahko odnese, Žiga, zelo veliko denarja, ne? Že primer, če samo plačuješ, ne vem, na pamet govorivam, neko letno provizijo na nekem finančnem produktu, ne vem, 3% na leto, ne? Mora trg, na katerega investiraš, narediti 6%, da si ti te 3%, ki so bili odvzeti zaradi nekih stroškov, v bistvu pokriješ nazaj. In če je trg recimo potem naredil 9%, Žiga, imaš ti dejansko pri sebi, pri takšnem produktu šele 3% letni donos, ne? Dostikrat doživim, ko mi, ne vem, ljudje pokažejo različne opcije pri investiranju in mi pravijo: Matjaž, poglej tule na tej točki, ne vem, sem jaz, gledam, ameriški trg dosega 9% letno rast, ne? Jaz pa gledam tu, ne vem, nek moj spisek, jaz imam pa konstantno med 2,5 do 3,5% rast, pa sem investiran v isti trg, torej kje je lahko težava, ne? Tako da to definitivno kot številka ena, pozanimati se je dobro potrebno v stroških, veliko bolj kot vstopni stroški, ki jih plačamo enkrat, so kritični tisti stroški, ki jih imamo vse skozi. Ker v 10, 20, 30 letih nekega varčevanja lahko ti stroški resnično odžrejo, ni najlepši izraz, ampak je zelo nazoren, odžrejo res precej velik del donosa. Drugo, poleg stroškov pa mora nekdo, ki se prične ukvarjati z investiranjem, varčevanjem, vedeti, da je vsaka stvar lahko povezana s tveganjem. Včasih nekdo reče: ja, sej, ne vem, obveznice ali pa banka so pa zelo varna naložba. Se strinjam, po definiciji v ekonomiji, ki jo pač še vedno imamo, so res tretirane kot varnejša naložba, ampak tudi pri bančnih stvareh ali pri obveznicah je že bilo v zgodovini kdaj, da si lahko za varno naložbo, bi rekel, zelo drago plačal, ne. Tudi ne nujno pomeni, da so najbolj tvegani posli, ki jih delaš,
lahko privedejo v totalno izgubo premoženja. In zato je tu zelo dobro, da veš, če daš nekam sredstva, da bo višji donos, kot ga pričakuješ, povezan z višjim tveganjem. To je sicer želja zelo pobožna. Vsi bi imeli ekstremno nizko tveganje, pa maksimalno visok dobiček, ne? Ampak žiga, če bi tak produkt obstajal, pol bi midva naredila danes 5-minutni EPP na začetku tega live-a in bi rekla, dajte to vsi kupiti, ne? To super zadeva, nič tveganja ni, ne vem, donosi pa 20% na leto. Potrebno je pojasniti res, da čudežev tu na teh trgih ni, višji donos, kot pričakujemo, višje tveganje sprejemamo, ampak če smo dolgoročno investirani, ne pomeni, da bomo zaradi tega tveganja tudi izgubili premoženje. Seveda se lahko zgodi, ampak ni to potem, če vložimo nekam, kamor je tvegano, ni nujno, da izgubimo. Zaradi tveganja smo lahko tudi zelo, zelo, zelo nagrajeni, ne? In s tem, žiga, prideva od te prve res ključne napake, torej, da si neustrezno informiran, da se ne znaš pozanimati o tem, kakšni so stroški in kakšna so tveganja pri neki naložbi. Je drugi res najpogostejši razlog ta, da se premalo razpršimo, ne glede na to, kako je to že nek izraz, ki ga poznamo vsi, tudi tisti, ki, ne vem, se eno uro ukvarjajo s financami, vejo, aha, vseh jajc v eno košaro ne smem, ne? Tu še vedno prihaja do težav, da ljudje z prevelikim deležem odstotkovno premoženja stavijo na, bi rekel, preveč majhen trg ali pa recimo, ne vem, v svojem portfelju, ne vem, vse stavijo samo na eno delnico ali pa en sklad ali pa, ne vem, rečejo, zdaj bo konec finančnega sistema, jaz bom vse, kar imam, zakleno v zlato in ne bom delal nobene druge naložbe. To je res tveganje, da si premalo razpršen in hkrati, pa seveda ob tem, zdaj se bo slišalo malo kontradiktorno, ne smemo priti pa do druge skrajnosti, kjer smo preveč razpršeni, kjer pa, ne vem, za vsakih 100 evrov iščemo 5 različnih možnosti naložb in pri vseh 5 naložbah plačamo stroške in nam ta prevelika razpršenost potem tudi ekstremno veliko odnese. Tako da tu naj velja neka zdrava mera. Dobro je imeti v portfelju, kakorkoli že investiraš, dolgoročno nek del varnejših naložb in nek del tistih naložb, ki so bolj tvegane. Zdaj, kakšna je kombinacija primerna v procentih, ne? Nekdo bo rekel 50-50, zelo različno. To pa je predvsem odvisno od vsakega posameznika. Če si mlad, varčuješ za zelo dolgo obdobje, si lahko na začetni fazi privoščiš več tveganja, lahko mogoče to razmerje, ne vem, 80-20 v korist tveganih naložb. Ko si nekje na sredini investicijske poti, seveda, gremo že bliže 50-50, torej 50 tvegam, 50 nalagam bolj varno. In seveda, ko so prišla do konca nekega finančnega cilja, ko bo potrebno ta sredstva že mogoče enkratno koristiti ali pa mesečno si izplačevati nek pasivni prihodek, takrat pa mora biti to dosti bolj varno naloženo. Takrat je praviloma tudi glavnica dosti večja. In če nama 10% trg pade, ko smo v začetni fazi investiranja na 10 tisoč evrov, ne, je to ni tako hudo, kot pa če, ne vem, ima posameznik 200 tisoč evrov na strani in je na tveganih trgih in trg zaniha za 20%, potem govorimo tu o čisto drugih številkah, ne. Tako da torej pod drugo ta premajhna razpršenost velja kot ena najpogostejših napak, tudi seveda pa še enkrat pozor na to, da pa niste s premalim denarjem, s premalimi sredstvi preveč razpršeni. Kot tretjo velja zelo zanimiva napaka, da se ljudje zelo odločajo, kdaj vstopiti na trg in velja prepričanje pri investitorjih, da je izjemnega pomena, kdaj vstopiti na trg, ne. Ne vem, da takrat, ko je trg visok, se ne splača kupiti, bomo mi počakali, da bo trg padel. Tu bi jaz povedal čisto osebno iz mojih lastnih izkušenj, da je potrebno imeti res zelo, zelo veliko znanja, kdaj vstopati na trg takrat, ko je trg nizko in izstopati, kdaj je trg visoko. Za večino investitorjev pride v poštev predvsem to, da so dlje časa investirani. Precejkrat se namreč zgodi, da čakajo na neke pace, trg pa še vedno kar raste in raste. Tako da to je mogoče ta tretja napaka, ne, ki je zelo pogosta. Četrta, žiga, pa mislim, da te ne bom nič presenetil. O njej bova tudi potem govorila še malce kasneje, bolj podrobno.
Čustva, čustvene odločitve pravijo, da niso dober finančni svetovalec tukaj notri, ko sprejemamo določene naložbene odločitve. Pretirane čustvene reakcije so znane kot zelo močan psihološki dejavnik pri posamezniku, eden tistih ključnih, kajti res zelo težko je ostati, ne vem, hladen takrat, ko trgi padajo in je tudi medijsko ozračje zelo vroče. So že praktično neke apokaliptične napovedi o koncu, ne vem, finančnega sistema in tako naprej. In seveda, velja popolnoma enako, zelo težko je zdaj tudi ostati miren pri teh rasteh tečajev, ki jih gledamo. Mimo grede, 2 dni nazaj je ameriški borzni indeks Nasdaq, ki je sestavljen iz tehnoloških delnic, znova na all time high. To pomeni na novi najvišji rekordni zgodovinski vrednosti, kadarkoli merjeni. Recimo v tem okolju, ko pa vse tako raste, ne, je pa tudi zelo težko ostati, bi rekel, ne pod vplivom. Tu so lahko čustva zelo, zelo, zelo slab vodič, če tako rečeva. Če imava strategijo, tako kot smo že prej ugotovila, veva, kam želiva priti čez 30 let in investirava v nekih odstotkih med bolj in manj tvegane naložbe, je pač enostavno potrebno gledati takrat, ko je trg visoko, kaj dobička realizirati, in takrat, ko je nizko, seveda, kaj dokupiti, ker na dolgi rok, vsaj če upoštevamo zgodovino, se to vse izravna. In čustva so res lahko, bi rekel, eden najslabših vodnikov, če se želimo odločati. Pa bi tu resnično opozoril, da na vsake toliko let prihaja do evforije. Jaz recimo bolj podrobno finančne trge, še najprej zase, potem pa tudi kot svetovalec, spremljam od leta 2002. Jaz se spomnim totalne evforije na slovenskih delnicah leta 2007-2008, predvsem 2007, ko nihče ni verjel, da lahko slovenski borzni trg kadarkoli pade, pa smo potem doživeli kar precejšnje, če temu rečem, razočaranje ob pojavu globalne finančne krize. Še pred tem je bilo zelo vroče vlagati na Balkan. Balkanske delnice, balkanski skladi, to se je resnično prodajalo kot vroče žemljice. Vsi so želeli to imeti, tudi tam je danes slika po tem padcu dosti nizka, torej evforiji se je bilo treba res ubraniti. Pa seveda, december 2017, kjer smo videli, doživeli evforijo Bitcoina, še prej 2011, 2012, evforijo cene zlata, srebra. Tako da vidiva, Žiga, na vsake 4-5 let, ne, pride nek finančni trg ali pa nek trg nekih inštrumentov do nekega vrelišča, in takrat je resnično boljše se brzdati, kot pa reagirati. In mogoče čisto za konec tega le sklopa, veliko neukim ali pa nepoučenim vlagateljem, ki pa še nimajo izkušenj s tem, načeloma pride informacija do njih, da se nekaj splača, žal prepozno, ne? Tudi Warren Buffett recimo pravi, ko začnejo vsi na ulicah govoriti o tem, da kupujejo delnice, ne vem, začneš v lokalu poleg tebe, Žiga, ne vem, si na malci, vzameš si zaslužen odmor od službe in za levo mizo slišiš nekoga, ki govori o Appleovih delnicah, za sosednjo mizo slišiš nekoga, ki govori o Facebookovih delnicah, ne? To je načeloma, bi rekel, en zelo dober indikator, ki ponazarja, da takrat, ko je resnično masa investirana ali pa se zanima za neke investicije, je ponavadi za res doseči dober donos že premalo, in temu se ljudje zelo težko upremo, ker smo vendarle družbena bitja. Uporabil bom izraz, ki se v financah dostikrat uporablja, čredni nagon, in takrat, ko gredo vsi in imajo vsi neko stvar, načeloma ne moreš iz svoje kože, da ne bi tudi ti nekaj od tega imel. In seveda naša podzavest že preračunava, jo, če je to kupil sosed Jože, ne, ima, ne vem, Krkino delnico, na pamet govorim, seveda moram to isto imeti tudi jaz, ne. In tu je potrebno ta čustva dobro kontrolirati in so zagotovo, če jih imaš pod kontrolo, ne da probaš narediti vedno kontra, kot dela večina, ampak predvsem, da se ne odločaš čustveno, torej da ne podležeš evforiji, in predvsem, da takrat, ko je, ne vem, res slabo stanje na finančnih trgih ali pa rečeva depresija, da bova imela dve ločnici, da ne podležeš takrat in prodaš, ker po Murphyjevem zakonu, ne, ko si ti stopil ven iz trga, ponavadi trg zraste, ne. Tako da to je tudi nam, ki spremljamo te trge bolj podrobno, recimo vedno indikator, ko rečejo ljudje, zdaj tako, zdaj pa konc, ne, zdaj pa ne vem,
lani, konec leta, zdaj pa kripto svet je resnično zaključil, ne? Iz tega nič ne bo, se je potem zgodil obrat. Tudi lani smo videli, ko so surovine bile v desetletnem padajočem trendu in ko so že praktično vsi analitiki različni po svetu obupali nad tem naložbenim razredom, je zdaj ta naložbeni razred porastel. Tako da ja, čustva je dobro imeti pod kontrolo. Odlično. Zdaj, če bi povzel nekako skupno, kaj je največja napaka, bi rekel neznanje. Tako je, tako je. Absolutno. Žiga, vkolikor pridobiš vsaj nekaj znanja, se boš, ko se znajdeš v tej neki situaciji, zagotovo lahko, če ne drugega, vsaj dobro informiral, preden se kaj odločiš. In ja, skupna točka zagotovo neznanje. Ali pa rečva pomankljivo znanje, ne? Pomankljivo znanje zagotovo. Ok, odlično. Prej si omenil najuspešnejšega investitorja, Buffetta, in tudi eden izmed najbogatejših ljudi na svetu. Ja, kaj si pa, ne vem, kakšne so njegove strategije glede investiranja? Ja, Žiga, res je. 89 jih že šteje možakar. In ne samo, da jih šteje toliko, še vedno večino ustvarjenega dobička zadnja leta na borzah da v dobrodelne namene, podpira res ekstremno veliko različnih organizacij in kar je meni pri njemu resnično zelo všeč, je to, da je še vedno zelo skromen, živi namreč v prvi hiši, ki sta je kupila ženo kar precej let nazaj in pa ne vem, mogoče to že zaradi kakšne hibe vozi še vedno zelo star avto, ne? Ampak res star avto. In vsak dan mu žena še vedno pripravi, mislim, da zdaj je to $3.75, ki jih vsako jutro vzame sabo, poleg kupa časopisov, da se ostavi v McDonald'su in poje svoj klasični zajtrk, ki ga poje 5 dni v tednu vsak dan. Zdaj je to zdravo ali ni, ne? Vem, da bojo punce iz telesne neodvisnosti imele kaj za to zapovedati. Ampak kar hočva reči, Žiga, je to, da Buffett ni spremenil svojih navad, tudi ko je šel iz ranga milijonarja v milijarderja, ne? Ker vendarle je trenutno z 82 milijardami tretji najbogatejši na svetu. In če se lahko kaj naučimo od njega, je to zagotovo že iz njegove letnice rojstva. 89 je gospod star in resnično se je vse skozi držal disciplinirano nekih strategij pri vlaganju. In ja, če imaš ti, glede na to, da je začel zelo mlad, ne? Časa investirati res skoraj da rečva 70 let, ne? Pa mislim, da prej 75, ker je začel z svojimi prvimi investicijami že pri rosnih 14 letih, pa potem pri 16 kupil prvo delnico preko strica in tako naprej. Skratka, res je imel veliko časa za investiranje in v tem času veva, tudi če bi človek zgrešil in dal kar tako nekam v neke delniške indekse po svetu, so bile delnice med bolj donosnimi naložbenimi razredi in obrestni račun Žiga je naredil, da je od začetka to raslo zelo, zelo počasi. Na internetu obstaja čudovita grafična ponazoritev tega Buffettovega, kako Buffettu raste premoženje in ravno v zadnjih letih potem vidimo, kako se je ta bi rekel, vrednost njegova ekstremno povečala. In ja, Žiga, kaj se lahko naučimo od njega? Zagotovo discipline in potrpežljivosti. To je prvi moment, ki bi ga želel danes deliti z vsemi, ki so z nama. Kot si že prej rekel in že sam omenil potrpežljivost, ne? Resnično ljudje ne bi, večina ljudi ne bi želela počakati, večina ljudi ne bi želela dolgo časa pridobivati neko premoženje, no Buffett nam pokaže, da se ti na dolgi rok stvari zares izplačajo, da res lahko na dolgi rok narediš veliko, pa verjamem, da bi bili vsi, ki smo tule zdaj v živo v ta trenutek zadovoljni z dost manj, ko pa z 82 milijardami, ampak kar hočem povedati, njegova disciplina pri investiranju, njegova potrpežljivost sta bila dva ključna razloga, da mu je uspelo, ne? Seveda pa ne samo disciplina in potrpežljivost. Tule bi resnično, ker sva glih pri tej temi, podelil vsem nam, našim gledalcem, ki naj spremljajo, idejo, da si vzamejo, sposodijo, še bolje je, če si kupijo, ker te knjige pol ne daš nekak iz rok, knjigo Modri investitor. Benjamin Graham je napisal tole knjigo Modri investitor. To je namreč tudi knjiga, s katero je svojo kariero, svojo zelo uspešno investicijsko pot začel Warren Buffett. On je resnično naredil doktorat iz te knjige.
V angleščini se knjiga imenuje The Intelligent Investor. Če bo kdo iskal v angleško govoreči, v slovenščini imamo pa prevedeno, zdaj le mislim, da čisto ta zadnjo izdajo z vsemi dodanimi komentarji, pripombami. In ta knjiga lahko zelo, zelo, zelo dobro ponazori ta mindset, ki ga ima Warren Buffett, torej, da išče vedno podjetja, če smo bolj konkretna žiga, da išče vedno podjetja, ki imajo neko realno vrednost, da pravi, da se moraš vedno pri investiciji, bi rekel, tudi malo čustveno odločiti, pa ne v smislu, da si podlegel evforiji ali depresiji, ampak v smislu, da ko kupiš eno delnico, da gledaš na to investicijo, kot da si ti solastnik podjetja. Ne? Da ne kupiš, ne vem, na pamet govoriva zdaj Coca-Coline delnice, zato ker pač veš, da so po celem svetu, kamorkoli po svetu prideš, vidiš njihov znak, delajo tudi, ne vem, imajo dobre bilance, imajo dober denarni tok, skratka, osnovni finančni podatki podjetja štimajo, vsako leto povečujejo dobiček, ampak se dejansko počutiš kot del te zgodbe, da veš, da si tudi z svojim denarjem ali pa kapitalom pomagal, ne vem, kakorkoli, in da resnično razumeš, v kaj si investiral. Ne? Pa zdaj sva rekla glih Coca-Colo, prej sva bila pri McDonald'su, da zbereva še ne vem, kakšno bolj neutralno stvar, recimo Microsoft ali pa Apple, kakšna tehnološka delnica, Samsung. Če se enostavno počutiš del neke zgodbe, neke filozofije tega podjetja in kupiš te delnice, boš dosti lažje preživel nek kratkoročni padec na trgih, ko grejo trgi in takrat tudi dobre delnice z njim seveda navzdol, ker imaš drugačen čustveni odnos, čustveno navezavo na to podjetje, ne toliko na delnico. In ja, ta njegov mindset je tukaj v tej knjigi Modri investitor res dobro opisan. Tako da, kot sva rekla, torej disciplina, potrpežljivost, tale mindset, ki ga pač ima, da absolutno, absolutno razmišljaš o tem, kot da si solastnik. Tretja ključna točka, ki jo Buffett vedno izpostavlja, danes sva je že omenila, on pravi, da se nikoli, ampak res nikoli ne smeš nehati izobraževati na tem področju. Torej, če resno misliš z nekimi investicijami in pa investirati uspešno na dolgi rok, naj se izobraževanje resnično ne bi nikoli končalo. S tem, ko si bolj izobražen, znaš tudi izbirati dobre, pravilne ponudbe, ki so ti na voljo v skladu z zakonom na trgu, in dodatno branje, ne? Mogoče še ena anekdota. Pravijo tudi v knjigi Portfelj Warrena Buffetta, to je pa druga knjiga, ki jo absolutno priporočam v branje, torej Portfelj Warrena Buffetta, to je pa napisal Robert Hagstrom. Tam not je čudovito, ampak res čudovito opisano prav ta del, kjer Buffett na dan porabi več časa za to, da prebira tako knjige kot časopise in medije, kot pa da se posveča izbiram o tem, kaj bo danes kupil in kaj bo recimo prodal ali pa, ne vem, sprejel kakšno večjo investicijsko odločitev. Torej, res večji del njegovega dneva je predan temu, da se nenehno izobražuje in veliko manjši del dneva sprejema odločitve. In očitno je to tudi pod četrto točko ena zelo zanimiva lastnost, ki je danes mi vsi skupaj na vseh nas, vsak na svojem področju seveda delamo dosti premalo. Ne vem, Žiga, če pomisliš, kakšen bo jutri tvoj službeni dan ali pa moj, ne, jaz si nikakor ne bom mogel jutri privoščiti 80% mojega delovnega časa malo brati, razmišljati in tako naprej in potem, ne vem, 20% biti aktiven, ne. Pri nas je ravno obratno, če nam že zvečer uspe kaj prebrati, je to že cela zmaga. Ampak ja, ta mindset očitno Buffettu dobro služi, zato ga tudi noben dogodek na trgu ni izterjal in nikoli ni reagiral čustveno, ker je pač enostavno bil dovolj dobro informiran. In če si dovolj dobro informiran, seveda, bo težje prišel strah do tebe, ne? Potem pa mogoče žiga še dva napotka, ki sta res značilna za Warrena Buffetta in mislim, da tudi precej delujeta v praksi. Eno je poznavanje psihologije, torej človeški um se resnično odziva zelo zanimivo. Kot vemo, pa je že tudi večkrat Silvester Kmetič omenil na kakšnem javljanju v živo, pa vem, da tudi zagotovo Saša Einsiedler, pa vem, Žiga, da je to tudi področje, ki zelo tebe zanima.
Mi mislimo, da se res zavestno odločamo, žal pa večina odločitev prihaja tukaj od zadaj, iz naše podzavesti, kjer so že vzpostavljeni neki različni programi, ki jih je seveda lahko spremeniti, ampak je potrebno imeti za to znanje. Ampak kar hočem zdaj povedati v navezavi z poznavanjem psihologije pri vlaganju, je pa predvsem to, da enostavno moraš vedeti, da se bo tvoj um pri določeni evforiji na trgu in evforiji okrog tebe in ne vem, doseganju nekih dobrih rezultatov, dobrih donosov, začel obnašati res drugače. Pri večini ljudi bo začel stremeti k pohlepu, in takrat, seveda, pohlep znova kot čustvo ni najbolj pozitivno in te zagotovo ne bo pripeljalo do najboljših odločitev. Na drugi strani, druga skrajnost, ne, je pa ta, da te je enostavno zaradi neke slabe situacije okrog tebe, slabe medijskega okolja in tako naprej, nekih slabih novic, slabih napovedi, črnogledih in tako naprej, je zelo velika verjetnost, da bo tvoj um znova sledil tej množici psihologije in se bo skušal umakniti v strah pozicijo oziroma pozicijo strahu, in veva, da tudi iz pozicije strahu ne moreš delovati racionalno ali pa najboljše, kakor lahko, prav tako kot ne moreš iz pozicije pohlepa. Zato je Buffettov nasvet, da začni čim prej investirati, ker boš spoznal sebe zelo dobro. On pravi, da ne rabiš psihiatra, če odpreš trgovalni račun in kupiš par delnic in pride do prvega padca. Takrat v bistvu spoznaš resnično sebe, tak, kakšen si. Ja, to je področje, ki ga prav tako kot Buffett pravi, je potrebno obvladati. Potem pa mogoče še ena stvar glede Buffetta, ki se bo mogoče zdela našim gledalcem, ki naj jo spremljajo, posebej zanimiva. Buffett enostavno pravi, da je potrebno kratkoročne tržne napovedi v celoti ignorirati. Ne? Torej, zdaj ne vem, če bi rekel, kdo toliko z zanimanjem spremlja investiranje, da si kdaj vklopi tudi kakšen kanal Bloomberg ali pa CNBC, to sta dva ameriška kanala, ki sta cel dan, 24 ur na dan, 24/7 posvečena financam, in tam načeloma bi rekel, na vsake pol ure, uro gostijo nekoga, ki pač po neki logiki daje napovedi na finančnih trgih kratkoročno. Ne? In ne vem, to so stvari, ki lahko kratkoročno držijo ali ne. Koliko ima to na dolgi rok, bi rekel, potem vpliva, je pa zelo, zelo, zelo malo pomembno. In če nekdo ne obvlada toliko, ne vem, da ne trguje vsak dan na borzi, zato je treba res imeti kar posebej veliko znanja in hoče biti kot pasivni dolgoročni investitor, ga te kratkoročne napovedi praktično sploh ne bi smele skrbeti. Ne? Do sedaj, do tega trenutka, ne vem, do 13. oziroma 12. novembra 2019, še nikoli se niso vse črne napovedi uresničile, ki so bile kadarkoli povedane po televiziji, in še nikoli se tudi niso uresničile vse čisto ekstremno optimistične napovedi, ki so bile na televiziji. Trg je šel vedno neko svojo pot, na dolgi rok, če si bil pravilno investiran, je vse skozi raslo in kratkoročne napovedi ti lahko odnesejo zelo veliko denarja, ker spet reagiraš čustveno, spet greš v fazo pomankanja strahu. Zato jaz skušam upoštevati Buffettov nasvet, da če mi danes nek analitik zapiše, ja, v naslednjih 3 mesecih pričakujemo, ne vem, 10-odstotni padec delnice Apple-a, ne, če sem jaz v tej delnici investiran za mojo pokojnino čez 20 let, ne, mene, kaj se bo v 3 mesecih zgodilo, praktično sploh ne zanima. Tako da ja, če povzameva Žiga, njegov mindset, resnično modri investitor knjiga, Portfelj Warrena Buffetta, tudi zelo, zelo priporočljiva knjiga, izobraževanje, vedno ve vse detajle, disciplina, potrpežljivost, do svojih naložb moramo se obnašati, kot da smo solastniki, da resnično preverimo vse informacije in smo srcem pri stvari. In pa zadnja, ki so jo rekla, torej, da ljudje ignorirajo kratkoročne tržne napovedi, ker napovedi so zato tudi, da se merijo tisti, ki napovedujejo, kdo bo kratkoročno zadel. Na njih kaj pride posebej ni potrebno dati. Odlično. Matjaš, ne vem, zakaj čas s tabo tako hitro teče. Neverjetno. Tako da bom kar preskočil na zadnje vprašanje, ki mislim, da je Super. ključno. Tako je. Napisal si 5 zlatih pravil, ki jih moramo upoštevati vedno, ko investiramo svoj denar. Tako je. Super, Žiga. In tudi jaz, ko pogledam na uro, je neverjetno, kako nama
Ta torek zvečer res hitro mine, super. Dajte si zapisati vsi tisti, ki naju spremljate. Če pa ne boste to hitro pisali, pa brez skrbi, jutri vas bo naš posnetek čakal na YouTube kanalu. Tako da tisti, ki tudi se nam mogoče danes niso mogli pridružiti, če mogoče kdo ne podpira platforme Facebook ali pa nima svojega profila, bo tudi ta posnetek na voljo. Skratka, prvo zlato pravilo sva že povedala, to so zelo splošna pravila, ampak jih je res dobro upoštevati. Torej, vedno, ko se odločate za investicije, varčevanje, karkoli, najprej morate imeti zelo jasen plan, torej zelo jasen cilj pred sabo, kam želite priti in v koliko letih in koliko denarja recimo na koncu potrebujete. To je neki temelji finančnega planiranja, je dobro, da jih usvojite. In pa, da imate ob tem, torej pri prvi točki, strategijo. Kaj se zgodi, če grejo trgi v to smer, kaj se zgodi, če grejo trgi v drugo smer, da torej jasno nastopate. Bom dal kar praktičen primer. Čez 10 let bi rad imel, ne vem, zlato rezervo v višini 20 tisoč evrov. Ok, za to zlato rezervo lahko, ne vem, danes investiram tisoč, enkratno 150 evrov lahko dodam še na mesec. Torej, si moram zelo jasno izračunati, v kakem obdobju bom jaz to dosegel, bo to pred 10 letom, po 10 letu, kakšne donose moram iskati, da v tem obdobju do tega pridem, in pa jasno strategijo, če sem izbral del tveganih, pa del netveganih naložb, kaj se zgodi, če mi tvegane naložbe zelo porastejo in kako bom reagiral, če tvegane naložbe padejo, in to postaviti na začetku tej strategiji, slediti brez čustev, brez oziranja na to, kaj se kratkoročno na trgu dogaja. In je načeloma uspeh veliko, veliko, veliko bližje pri investiranju na ta način, kot pa na način, da v bistvu se odločaš ad hoc ali pa mogoče varčuješ samo zato, ker plana in strategije nimaš. Torej, imeti jasen plan in strategijo je prva točka. Drugo točko sva danes že povedala, Žiga jo bova samo ponovila, ampak jaz ne vem, če je dovolj, da sva jo danes samo trikrat povedala. Dobro informiranje na začetku, pridobiti nekaj znanja in pa vprašati pri vsaki zadevi, ki se jo na kakorkoli pri varčevanju ali prihrankih lotite, govorimo o tveganjih in stroških, morate vedeti, koliko tvegate z določeno stvarjo in morate vedeti, koliko bo to odneslo kapitala, torej koliko stroškov pri tem plačujete. In izobraževanje je tu na drugi točki nujno, torej takoj, ko imamo jasen plan, strategijo, moramo dati nekaj poudarka tudi na izobraževanje. Potem so še pa tri, ki sva jih mogoče že tudi omenila, ampak so združene. Pod tretjo točko potrebno je narediti ustrezno razpršitev. Stava na enega konja, da ne bo pomote, je lahko zelo dobra, če se izide. Ker pa v financah ni nič 100-procentnega v prihodnosti, mi imamo ravno zato tako zelo zanimivo delo, ker se vedno pogovarjamo samo o verjetnostih. In tudi Buffett v tej svoji knjigi Modri investitor oziroma Graham v tej knjigi Modri investitor pravi, da je enostavno potrebno, bi rekel, zelo, zelo, zelo paziti, kako imaš narejeno razpršitev. Zakaj? Ker samo to, da si ustrezno razpršen, pomeni, da si se nekim nenadnim dogodkom, ki pridejo in na katere nisi mogel računati, izognil oziroma izgubil manj. Seveda pa, da ne bo pomote, bo kdo rekel tudi drugače. Če daš pa ves kapital v samo eno stvar in tista stvar res naredi najboljši donos, si pa naredil najboljše. Se strinjam, ampak če ljudje to vejo, super, za vse tiste, ki pa tega ne vejo toliko ali pa se upajo manj tvegati, je pa razpršitev nujna, tako da pod tretji zlati korak definitivno ustrezna razpršitev. Četrti korak, sva že tudi danes omenila, disciplina pri investiranju, disciplina pri kontroliranju, disciplina pri tem, kaj tvoja čustva govorijo in kako se boš čustveno obnašal pri odločitvah na finančnih trgih. Mislim, da so prav vse informacije, Žiga, ki sva jih danes povedala do te četrte točke, zdajle načeloma bolj ali manj enostavne. Če si te stvari nekdo zapiše, če raziskuje naprej, bere, se izobražuje, bo slej ko prej lahko zase naredil najboljše. Kjer ljudje pademo, je disciplina, da mogoče to izvajamo prvih 5 mesecev, pa pol rečemo 2 meseca ne, pa pol spet nekaj, pa pol spet 3 leta minejo in spet nismo dali nič na stran. Tako da disciplina je tule res ključna. Zmagovalci na dolgi rok
pri investiranju so vedno tisti, ki so izjemno disciplinirani in pa ustrezno razpršeni. Vlagajo tudi takrat, ko so mogoče vrednosti nižje, ne samo takrat, ko vrednosti rastejo. S tem tudi generirajo tako imenovan cost average efekt, metodo povprečnih stroškov, da kupiš neke stvari tudi takrat, ko so nižje in si znižal svojo nakupno ceno nekega inštrumenta, produkta, karkoli. In ja, disciplina je tukaj ključna. Včasih me kdo vpraša, zakaj misliš, da kljub temu, da je to enostavno, ni več ljudi finančno neodvisnih. Jaz mislim, da je Žiga, da sta samo dva razloga. Eno je nepotrpežljivost, ker zelo težko čakamo dolgi rok, in pa druga stvar, da smo nedisciplinirani pri nekem investiranju. Potem pa peta točka, ki je pa zaključek tudi najenega lajva. Ko si enkrat vse to naredil, se seveda zgodba ne konča. Danes narediti naložbo ali pa razpršitev in pustiti vse skupaj 15 let na miru, brez da bi pogledal, je zelo neodgovorno. Zato jaz vsem svetujem, da vse enkrat na leto preverite vaše naložbe, pogledate, kje ste, kaj se je zgodilo z tem delom, s tem delom, s tem delom, koliko lahko mogoče jaz tudi, ne vem, vzamem dobička tam, kjer je, dodam tam, kjer je zadeva manjša, to se imenuje rebalansiranje nekega portfelja, nekih sredstev. Tudi Tony Robbins, velik zagovornik tega načina, on enkrat na leto preverja svoje poslovanje pri podjetjih in enkrat na leto preverja in rebalansira svoj portfelj nekih finančnih naložb. In ja, nikakor, ko smo naredili vse štiri korake dobro, ne smemo prepustiti na ključju. Žiga, spreminjata se namreč dve stvari. Ne samo, da se spremeni meni osebna situacija, da mogoče, ne vem, lahko investiram več, lahko investiram manj, prišel je nek nenadni izdatek, moram nekaj pokriti, vendar le veva, da se spreminja tudi tržna situacija. Razmere na trgih so različne vsak dan. Eno leto, dve je nekaj aktualno, drugo leto, dve je spet nekaj drugega. Zato moraš biti, kot sva rekla, razpršen in moraš enkrat na leto ugotoviti, kje si na svoji poti. Vse preveč, ne, se nam dogaja, da ljudje 10-15 let sploh ne pogledajo, kje imajo privarčevan ali pa investiran denar, potem so pa, ne vem, po 10-15 letih razočarani, toliko smo vplačali, toliko imamo pa zdaj not, ne. Tega ne smemo prepustiti na ključju, to moramo delati vsako leto. Tako da pet zlatih pravil, da povzamemo: jasna strategija, plan, dobro informiranje glede stroškov in pa tveganja na začetku, torej izobraževanje je to nujno, ustrezno se je treba razpršiti, discipliniran je potrebno biti pri tem, kar izvajate, in pa enkrat letno je potrebno preveriti, kje smo, kam gremo in a je potrebno narediti kako spremembo. Tak da. Mislim, Žiga, da kdor bo teh pet pravil upošteval, pa rekla sva Modri investitor knjiga ali portfelj Warrena Buffetta, obe dve skupaj še boljše, pa mislim, da bo zagotovo kdo zaradi te tematike postal bolj uspešen investitor, kot je bil do danes. No? Odlično. Ja, hvala, Matjaž, naš čas se zelo hitro izteka. Vidim, super, hvala tudi tebi, Žiga. Malenkost. Jaz bi pa še eno stvar omenil. Konec meseca imaš en dogodek, ki dejansko traja cel dan, in danes to vsi, te, ki nas spremljate, dejansko imeli eno uro poslušati Matjaža in dobiti veliko informacij v zelo, zelo kratkem času. Zdaj si predstavljate, da cel dan preživite z njim, kjer bo, da ste imeli, da ne bo pač kot sem televizija, ampak bo dejansko v živo, ker bo pač bo tudi odgovoril na vaše konkretne vprašanja, tudi pogledali pač vaše konkretne stvari. Tako da jaz bom tudi povezavo do dogodka prilepil spodaj v komentar, tako da bojo vsi imeli. Bi še ti kaj povedal o samem dogodku? Ja, to je ta dogodek, delavnica, ki jo zdaj, mislim, Žiga, da v dobrem dveletnem obstoju inštituta, mislim, da izvajamo že petič ali celo šestič. Vedno znova je zelo zanimivo, delavnico omejimo do maksimalno 15 ljudi. Res maksimalno, da je predvsem tisti dan lahko posvečen tudi vsakemu posamezniku. Ne naredimo pa čisto nič drugega, kot v prvem delu delavnice se sprehodimo čez šest nekakšnih korakov, ki jih je dobro upoštevati, če želiš boljše obvladovati svoj denar, torej kako sploh začeti s prihranki, analizo, kako v bistvu poskrbeti za to, da malo optimiziraš družinski proračun, kje lahko prihraniš več, zapraviš manj,
in pa potem bi rekel neke širše, zelo splošne možnosti investiranja. V drugem delu delavnice pa se nam ponavadi pridruži kakšen borzni analitik. Tokrat bomo pa imeli priložnost, da bomo gostili kar upravljalca premoženja nemške družbe CM Equity, ki ima sedež v Ljubljani, Jernej Lukman prihaja. On bo pa čisto iz perspektive nekoga, ki bi rekel, dela na finančnih trgih, praktično povedal par zmot, ki veljajo v teh trgih, par napotkov, tudi prikazal, bi rekel, neko praktično zgodbo, da nekdo lahko iz tega vidi, kako se te stvari streže. In ja, skupaj ta teorija žiga prvi del delavnice in pa praksa drugi del delavnice, ki jo prevzamejo, bi rekel, tisti, ki so za to ustrezno usposobljeni, imajo tudi izkušnje ne, z tega področja, je res ena super kombinacija, pozitivna pričanja po delavnici ponavadi vedno dežujejo, mene pa osebno žiga najbolj razveselijo komentarji, ki prihajajo strani udeležencev, teden, mesec, dva meseca, tri mesece kasneje na naš mail, kjer napišejo, da resnično zdaj končno imajo, ne vem, osebni proračun pod nadzorom, končno, ne vem, znajo malo drugače razmišljati o investicijah, končno so, ne vem, pogledali, kje plačujejo preveč visoke stroške, so optimizirali neke svoje naložbe in to je pa tisto, ki je največja nagrada po tem celem dnevu. Ja, in letos imamo samo še eno možnost 23. novembra, zato vas povabim, mislim, da kakšno mesto žiga je še prosto, po moje ne dve mesti sta še prosti, ostalo smo že zasedeni, ampak ja, če se bo kdo odločil, da pride, mislim, da je tudi investicija v tole izobraževanje se lahko izjemno hitro povrne. Vemo, da če samo dobro optimizirate družinski proračun, lahko imate že v dveh mesecih nazaj to, kar ste plačali za to delavnico, potem naprej pa sam plus. In ja, super, da si Žiga to izpostavil na koncu, da povabiva tiste, ki so zainteresirani, da se nam pridružijo. Tako. Matjaž, jaz bi se ti še enkrat zahvalil za tvoj čas, da tudi svoj dragocen čas odzameš od svoje družine in da se pač tukaj z veseljem podeliš svoje znanje in na nek način prispevaš vsem za boljšo prihodnost, predvsem na področju financ, kar pa vem, da bo imelo posledice tudi verjetno na kakšno drugo področje. Vse ostalo, res je. Tako da hvala, Matjaž. Hvala tudi tebi, Žiga. Hvala tudi tebi. Vidimo kmalu. Se vidimo. Živjo, pozdrav vsem. Lep večer. Čau, čau.